Vsak drugi bolnik z rakom kupuje marihuano, da si lajša bolečine, da zdrži čez dan. Podobno bolniki z multiplo sklerozo, sladkorno boleznijo, različnimi oblikami revme. To niso drogeraši, ki se zadevajo, to so bolniki, ki jih je uradna medicina pustila na cedilu. Vse več jih je, marihuano, hašiševo olje, konopljino smolo, pa kupujejo na črnem trgu. Ta cveti, medicinska konoplja je draga, a na zdravje se cene pač ne da postaviti. Ekskluzivno za Epilog je svojo zgodbo povedal Janko Pirc, oče 6-letnega Dona, ki ima diabetes tipa 1. V želji, da bi pomagal svojemu otroku in ženi, ki je bolnica z multiplo sklerozo, je na domačem vrtu posadil 8 sadik konoplje. Zdaj mu grozi zapor. Don. 4. junija bo star 6 let. Zgovoren, nasmejan, zaljubljen. A si v kakšno vrtca zaljubljen? V svoje skupine? Ja. Tvoj pa ime? Mađa. 24 ur na dan ima inzulinsko črpalko, v roki iglo. A ti gre ti na živce? Ne. V pikico. Pikico mi gre vedno na živce. Da. Donova mama Ksenija, nekdanja atletinja, bolnica z multiplo sklerozo, že 20 let. Zdaj na zadnje, ko je imela ful zagon, v bistvu niti ni mogla hoditi. Šla smo po napotnico in šlo je samo za odločitev ali olje ali medrol. In oče Janko, v sodnem postopku zaradi neupravičene proizvodnje in prometa s prepovedanimi drogami, zagrožena kazen od 1 do 10 let zapora. A zavrtimo najprej čas nazaj. Ko je bil Don star 4 mesece, sta ga starša peljala na obvezno cepljenje. Otrok je rasel, zdravstveni zapleti so se začeli vrstiti. Ksenija in Janko sta prepričana, da so mu vbrizgali adenovirus. Pri letu in pol je pristal v brežiški bolnišnici, odkoder so ga, tako starša, domov poslali z visoko vročino. V bolnišnici pravijo, da na Donovo zdravljenje niso prejeli nobene pritožbe, nobenega opozorila, da bi bilo karkoli narobe. Pol leta kasneje, ko je bil Don star dobri, 2 leti pa spet poslabšanje, ni bil živahen, zelo malo je jedel, veliko spal, zato sta zaskrbljena starša Dona odpeljala v zdravstveni dom, tule v Brežice. Tu so mu prvič izmerili sladkor, rezultat pa 36 milimolov na liter, normalno je nekje od 4 do 6. Od tu so ga z rešilcem takoj odpeljali v Ljubljano, na pediatrično kliniko. Ko sem pa jaz prišel gor, sem pa jaz zahtevil, da se odpravi vzrok. Prvo testiranje na adenovirus je bil v Ljubljani. In še to po ne vem, prigovarjanju, po prepričevanju. No. Adenovirus so v Ljubljani potrdili, tem pa nova kalvarija in gluha ušesa. Konc je rekla, no, gospod Pirc, kaj pa po vašem bi mi mogli narediti? Sem rekel, to vi mene vprašate. Sem rekel, vse. Je rekla, kaj vse? Sem rekel, danja znanost je. Sem rekel, ker ne delate po Hipokratovi prisegi. Vi morate za bolnika delati. Po tej klofuti je šel v iskanje alternativ. Prvo sem poskušal, da bi njegova debitologinja šla v postopek, da bi pod zdravniškim nadzorom, da bi dobival smolo. Glejte, jaz bi jo sam priskrbel, ni problem. Stvari samo v tem, da bi šlo to pod zdravniškim nadzorom, ker jaz se še dan danes ne upam fantu dati tega olja, ne upam. Kaj vam zdravnica rekla, ko ste vi to ne vprašali? Ne, ni šans. Ni šans. Tudi ženina nevrologinja ni imela posluha, češ, da to ne sodi v uradno medicino. Dim lajša bolečine pri MS-u. Si bolj umirjen, si skoliran. Medtem, ko smola, pa zdravi. In to kupite na črnem trgu? Itak. Koliko to stane? Od 50-70 evrov. Jaz sem poskušal dilarja dobiti olje. Ja. Ali so jih zaprli, ali pa nisem imel. Ker nisem nikjer dubil, sem enostavno bil prisiljen sam posaditi. Ampak ne vem, jaz dan danes ne vem, kakva ta rastlina zgleda, ko enkrat odrasta. Glavno, nekdo mi je prijavil,
Prišli so policisti, tako so prišli pa požirno. Štala, no. To je štala. Se okay, pravi, manj bi bilo problema, če bi šel po kjer nekaj ukradel. Ne vem, jaz imam po ustavi pravico do tega, da skrbim za svojo družino, za njihovo zdravje. Če bi delal kontra temu, ne me zapreni panike. Bomo poskušali dokazati, da samo eterično olje, ki ga je obdolžen shodil pridobiti, pomaga pri tovrstnih boleznih. Pri nas noben ne kadi, noben ne uživa, ne vem, nič. Moja droga je kava. Ne vem, spijem kdaj kak kozarc. Jaz ocenjujem, da bo tožilstvo predlagalo, mislim, da okoli med 5 mesecev do 1 leta. Zaporne kazni. Zaporne kazni. V družini vlada ful velika napetost. Če je problem zdravje, ne moreš niti normalno funkcionirati, ne moreš delati, ne vem. Ni to to, no, ni to to. Naš sistem nam onemogoča uporabo zdravilnih zelišč in samo oskrbo z njimi, pravi Jaka Bitenc iz Slovenskega konopljenega socialnega kluba. Naša država pa zakon o konoplji ni potreben. Vesna Krstin Petri iz Ministrstva za zdravje. Lep dobro večer obema. Gospod Bitenc, sami se zdravite z marihuano, ker ste sladkorni bolnik. Kako dolgo že, kaj uporabljate, kako vam pomaga? Intenzivno se zdravim s konopljom. 5. leto. Pomaga mi prvo pri krčih, oziroma prvo pomaga pri umirjanju telesa. Človek miran, lahko reagira oziroma normalno govori. Druga zadeva, kar sem ugotovil pri hašišu v molju oziroma pri sami konoplji, je, da znižuje sladkor. To se naša mladina lahko vpraša, ne, ko velikrat, če se spravijo kredita, ne, na koncu jim pa še nekaj sladkega. To sem jaz gotovo kot otrok, dosti hitro. Obena mi širi žile, boljša cirkulacija po celem telesu. Zelo velik problem diabetikov so diabetične noge. Ne. Tudi sam sem del tega. Jaz upam, da me te stvari ne čakajo, zaradi tega delam zdaj oralno preventivo, da ne bom imel takih problemov. Še pa potrebujete inzulin? Še potrebujem inzulin, sem inzulinski odvisnik, 23 let inzulin mi ubija vse zdrave celice v slinavki, zaradi tega sem inzulinski odvisnik. Moram podariti, da inzulin oziroma slinavki, ki dela inzulin in še ostale hormone, jaz dobivam v bistvu preko injekcij, vzuni samo inzulin, se pravi, vse ostale hormone ne dobivam. Tudi ta ravnovesje pri diabetikih dostkrat ni ravnovesje oziroma ni v redu. Hašiš olje vse te stvari uredi. Pa sami predelujete to? Sam ne predelujem, zaradi tega, ker me sistem omejuje. Zaradi tega, ker tudi tisto, ko smo si probali za samo skrbo narediti, ali sosed videl pa pobral, ali pa kdo drug prišel pa vzel. Zalagate pa tudi druge bolnike z izdelki iz konoplje. Kdo se hodi k vam? Komu jih prodajate? V bistvu vas moram popraviti tukaj. Mi ne prodajamo olja oziroma izdelkov iz konoplje. Mi vsem bolnikom, ki do nas pridejo, probamo prvo naučiti par stvari, to, kar bi moglo v bistvu narediti naši zdravniki, a ne? Od Hipokrata za prisege in tako naprej, gremo na prehrano in drugih stvari. Kaj jih poskušate? Način prehranjevanja, razmišljanja na koncu koncu, tukaj so tudi energije okoli, ki vplivajo na nas, na koncu koncu tudi energije tam, kjer živimo. Ne? Tako da ni od ene stvari odvisno, ampak je od večjih segmentov odvisno zdravljenje, da je uspešno. Pa jim poveste tudi, kje lahko kupijo te izdelke? Seveda, v Sloveniji ni mogoče kupiti izdelko iz konoplje, žal. Je pa mogoče kupiti iz tujine semena iz konoplje, žal je pač pri nas prodaja semen prepovedana, lahko pa iz Avstrije oziroma iz Španije, iz Nizozemske Slovenci naročijo in si posadijo konopljo ali pa dve za samo skrbo. Mi, ampak črni trg v Sloveniji, gospod Bitenc, obstaja? Seveda, da obstaja. To smo slišali tudi črn v prispevku. Črn trg se je razpasal v bistvu. Ne? Mi bi mogli v bistvu samo zakon spremeniti, da bi si lahko ljudje samo skrbo začeli delati. Razbremenili bi v bistvu zdravstveni sistem, pa črn trg, črnega trga bi se znebili, kar je naš ključ v bistvu. Ne? Gospa Petrič,
Gospa Petrič, črni trg torej obstaja. Bolniki te izdelke kupujejo, vlada pravi, zakonske ureditve, zakona o konoplji ne potrebujemo. Kdo si zdaj zatika oči? Mislim, da se nihče ne zatiska oči. Gre namreč za problem, da tukaj ne gre za navadno zdravilno rastlino, ampak da gre za prepovedano rastlino, ki spada med prepovedane droge. In to je ključni problem tukaj, ne? Ker je ta rastlina umeščena na seznam prepovedanih drog tudi tako, da se trenutno ne more uporabljati v medicini, skratka, ne more se uporabljati za medicinske namene, lahko se uporablja samo za raziskovalne namene, tudi ni možno v Sloveniji trenutno predpisovati niti zdravil, ki pa seveda obstajajo. To so čisto prava zdravila, ki obstajajo in so na osnovi učinkovin, ki so v konoplji. Zato je seveda pomembno, ker je tudi stroka soglasna, da taka zdravila vendarle, kljub temu, da ne zdravijo bolezni, tudi ne sladkorne bolezni, ne zdravijo raka, tudi multiple skleroze ne zdravijo, pomagajo, lajšajo bolečine, izboljšajo apetit, imajo še nekaj drugih koristnih učinkov, da bi bilo potrebno oziroma stroka je izrazila potrebo po teh zdravilih tudi v Sloveniji. Da bi lahko mi medicinsko konopljo uporabljali oziroma zdravila z učinkovinami iz konoplje uporabljali v Sloveniji, je treba spremeniti samo uredbo o seznamu prepovedanih drog. In v tem seznamu je treba pač umestiti konopljo tja, da bo dovoljena v drugo skupino ali tretjo skupino, da bo dovoljeno tudi pri nas predpisovati naša zdravila. Gospa Petrič, povsem konkretno, bi spremenili to uredbo. Bi ta spremenjena uredba konkretno Janku Pircu omogočila, da bo njegov sin pod zdravniškim nadzorom dobival izdelke iz konoplje, konopljino smolo? Ta uredba bo omogočila, da bo sin, seveda, če bo to indikacija, ki jo bodo prepoznali zdravniki, potrebna za tega otroka, ne, pri tej bolezni, bo seveda lahko dobil zdravila, ki so pripravljena iz učinkovin, ki jih vsebuje konoplja. Bo lahko dobival konopljino smolo? Lahko dobival taka zdravila. Konopljina smola je pripravek, ne, in to je pa zdaj nekaj drugega. Pri zdravilih je zelo pomembno, da se zavedamo, da zdravila morajo biti regulirana. Ne morajo biti, zdravila morajo je čez določene postopke, zato da natančno vemo, kaj v teh zdravilih je. Ampak, konkretno, recimo, to, o čemer vi govorite, kaj bi, recimo, sin Janka Pirca lahko dobival? Tabletke, kaj? Tablete. Oziroma, ne pa konopljine smole, ne pa naravnega preparata. Naravnega preparata pa zaenkrat ne. Mislim, ampak, gospod Petrič, ravno to je tisto, ne, ker si ti bolniki želijo, verjamejo, da obstaja naravno zdravilo, ki pomaga, ki lajša bolečine. Nihče pa jim ne pove, kako naj to vzamejo, kako, koliko tega, pa preden nadaljujeva, poglejmo še enkrat ne, izjavo Janka Pirca. Samo po tej izjavi takoj dobite besedo. Tle se jaz borim za to, da ne gre tudi pod zdravniški nadzor. Ni problem. Sami bomo pa skrbeli to, če je država tudi tuma stanovan drugače reči, ne bo pod neko kontrolo. Ne bo pod kontrolo, ker jaz svojemu otroku ne upam dati, ker ga imam preveč rad, da bi mu naredil še slabš, kot kar je. Gospa Petrič, za to se borijo. Glejte, zakaj ne konopljina smola pod zdravniškim nadzorom? Gospod Pirc razmišlja popolnoma pravilno. In cenim to njegovo mnenje, ker noče otroku dati nekaj, kar seveda ni kontrolirano, ni nujno, da je to varno, noče škoditi svojemu otroku. Zato želi, da mu zdravilo predpiše zdravnik. In ta zdravila, ki obstajajo, ima jih celo 18 evropskih držav že ima ta zdravila uvrščena, tako da se lahko kot zdravila uporabljajo. V 12 državah Evropske unije se jih lahko tudi predpiše in so na osnovi naravnih in tudi sintetičnih učinkovin, ki so tiste učinkovine, ki v rastlini so. Vi govorite o sintetičnih, ampak ravno ne to je to, gospod naravnih, Pirc verjame. So zdravila, ki so tudi iz naravnih učinkovin in gospod Pirc verjetno želi, da bi ta učinkovina, ki dejansko deluje, njegovemu otroku pomagala. A ne gre za zdravila. Gospa Petrič, mi smo poiskali tudi zdravnike, ki so pred kamero povedali, ja, bolniki prihajajo k nam, nekaterim ne moremo pomagati drugače kot z marihuano, zato jim povemo, kam naj jo gredo iskat. Po oglasih. Imamo nekaj bolnikov, ki jim ne moremo drugače pomagati, kot za predpisom kanabinoidov.
pošiljamo jih največkrat, glede na to, da smo tukaj v Ljubljani, v Avstrijo. Dobrodošli nazaj v oddaji Epilog. Celo zdravniki sami pod mizo bolnikom dajo izdelke iz marihuane in jih pošiljajo v tujino. Mi smo govorili s Slavico Lahajnar-Čavlovic z Onkološkega inštituta in Alešem Pražnikarjem z Nevrološke klinike. Zelo iskrena sta bila. Poglejmo, kaj sta nam povedala. Imamo nekaj bolnikov, ki jim ne moremo drugače pomagati, kot za predpisom kanabinoidov. Bolniki zelo redko sami od sebe prosijo, vsaj za nevrološke bolezni. Tako da praviloma sami svetujemo, če so težave bolnikov neobvladljive. Kje pa dobijo to bolj? V tujini. Tudi naši bolniki kar pogosto sprašujejo o teh zdravilih oziroma o uporabi marihuane. Pošiljamo jih največkrat, glede na to, da smo tukaj v Ljubljani, v Avstrijo. On obišče čuno lekarno, mi povemo katero, tam se sooči z njihovim zdravnikom, ki temu bolniku napiše svoj recept. Seveda so pa naši bolniki v teh lekarnih samoplačniki. Najbolj pomembno je to, da se uredi črn trg. Ni prav, da se bolniki spuščajo v nakupe prepovedanega zdravila oziroma prepovedane snovi. Ni prav, da plačujejo zelo velike vsote denarja za to. Če je samo morebitna odvisnost problem, ne? Potem moramo vedeti, da že danes uporabljamo en kup zdravil, ki povzročajo odvisnost. Odvisnost, gospa Petrič, upozarjate tudi na problem, ne, da bi dovoljena uporaba medicinske konoplje v zdravstvene namene povečala uživanje marihuane med mladimi. Kaj vas skrbi, da bodo rakavi bolniki to preprodajali mladim? Ne, glej, tako kot je bilo ugotovljeno, kar so povedali zdravniki, gre za dve ločeni stvari. Ne? Na eni strani gre za prepovedano drogo, na drugi pa zdravila iz kanabinoidov. Tukaj jaz ne bi smela skrbeti odvisnost od teh zdravil, ker gre seveda za bolnike, kjer jim ta zdravila pomagajo in tukaj potem prevlada to, da so zdravila v pomoč in ne ta morda stranski učinek, da bodo v teh zdravil odvisni. V drugem primeru pa vas skrbi? V drugem primeru pa, da bi se zaradi promocije konoplje kot zdravilne zdališče med mladimi dobilo občutek, da gre za pač neko stvar, ki jim celo lahko koristi za zdravje, pa nas skrbi, da bi se poraba povečala. Je gospod Bitenc ta skrb upravičena? Jaz mislim, da ne. Ampak jaz bi nekaj drugega podaril. Ne? Zelo radi povejo naši zdravniki in vsi ostali, da je črn trg zelo drag. Ne? Zdaj bom pa povedal, kaj se je zgodilo na predavanju o konoplji, ki smo ga imeli, oziroma ki ga je naredil društvo Onej v Grand Hotel Unionu. Oče iz Češke je naredil za 30 čeških kron zdravilo za hčer, ki ima multiplo sklerozo. Obenem so mu ponudili tudi Sativex, ne? Ampak Sativex je mesečna obremenitev proračuna 14.000 čeških kron. Če je poprečna plača češkega človeka 9.000 kron, on je dal pa 30 kron za celo leto, jaz mislim, da bi pač do samooskrbe mogli imeti pravico vsi v Sloveniji. Boste vi ustrajali pri svojem, boste še iskali skupni jezik? Brez tega bo šlo. Jaz lahko samo povem, ne, da je stvar tega, da proglasimo neko drogo, kot konoplja še vedno je, ne, za takšno, ki se lahko uporablja oziroma jo dereguliramo, ne, v tem mora odločiti politika, to je politična odločitev. Ali pa naj bo nekaj zdravilo oziroma ali naj se uporabljajo zdravila na osnovi konoplja, to je pa strokovna odločitev in ta je že padla, tako da ta zdravila bodo na voljo tudi v Sloveniji. Dobro, ampak gospod Bitenc, predvidevam, da vi samo z neko spremenjeno uredbo ne boste zadovoljni. To, jaz ne bom zadovoljen, pa tudi oče na posnetku ne bo zadovoljen. Mi si seveda želimo, da bi v dobro bolnikov, ki uporabljajo izdelke iz medicinske konoplje in očitno jih ni malo, le našli skupni jezik. Obema lepa hvala za odgovore. Hvala lepa za nocoj. Hvala vam.